ti tih glasov Desus, če jaz prav razumem njihovo pogovarjanje za desno-sredinsko koalicijo? Zdaj nimam glasov, če tako razumem prav, ne, jih imam samo 38, ampak jaz mislim, da je prišel čas, da se spozna, da to, kar podpisujejo strankarski veljaki, ne more biti ukaz. Jaz nimam nič proti koaliciji pogodbi kot taki, ki se sestavlja, ampak mislim, da konc koncev in vsak poslanec in poslanka mora odločati o svoji vesti, svoje srce. Enako gre za moje. Še to, če se boste odločili, da ne greste, torej do srede ne bo kandidature in ne greste v soboto še enkrat na glasovanje in bo mandatarski kandidat Janez Janša, kako se bo obnašala Pozitivna Slovenija v tem primeru? Proti ali za? Vsak bo po svoje odločil, ampak jaz enostavno bom glasoval proti, ne to zdaj povem, kajti to vlado smo videli v letu 2004-2008 v času izjedne euforije v gospodarstvu ali pa izjedno sekretega gospodarstva, izjedne času debelih krav in te ministre smo videli praktično iste stranke v tej vladi, razen enek nove, ki je ni bilo takrat. In zelo zanimivo je, da tudi po takem mandatu državljani niso zaupali isti vladi še en mandat, 2008 je bila stranka poražena, tudi ta koalicija bila poražena, 2011 je ponovno doživela poraz ta stranka in sedaj pač na tak način se stavlja koalicija, stavlja vlado. In zelo, mislim, da je lahko zdaj mirno veselo lahko rečem, da je očitno državljanska lista bila nek obvod, ki je zagotovil tiste sredinske glasove, ki drugač stranka ne bi imela. Same ankete, ki se zdaj izvajajo, ne, kažejo to, da bi nekatere stranke zginile iz parlamenta, kar se mi zdi čisto normalno. Mislim, da smo mi edini, ki bi lahko z mirno vestjo šli na nove predčasne volitve, čeprav pravim tega ne bom zagovarjal, ker bi nedvomno dobili še več poslank in poslancev in delali bomo na dolgi rok.